kratak komentar. Još pozdrav svima. Teška utakmica za nama, Olimpija zasluženo pobedila. Danas Liga je novo nešto za nas, tako pokušamo još da se nađemo u tome, da vidimo da li to mi možemo ili ne, ja mislim da možemo. Toliko. Hvala, kakšno prašanje za njega? Če ni, lahko. Še komentar Tomašega, Jaka Blažiš, želite pripiti. Ja, za nami prva tekma, mogoče se čutili malo nervozno na začetku tekme. Dobro smo sicer odprli tekmo. Nekaj smo naredili, smo preveč napak v obrambi, kasneje v drugem delu, predvsem v tretji četrtini, dobili smo preveč pik, ampak v redu, če tega se pa ključno, kot sem rekel, ekipa je pač ni še uigrana, treba trdo trenirati še naprej, da se nekako sestavi ta mozaik in da se dobro pripravimo za naslednje težke tekme, prva je že v torek proti CD9. Hvala, Jaka, vprašanje za njega? Res ne? Ne, hvala.